Zdaj imate 3 minute časa, da ugotovite, kaj je na tele sliki, ker je zelo pomembno, zlasti v luči enega nedavnega dogodka in bom eno zvezo izpeljal. Sicer vas pa ne bom strašil, začel bi z mislijo velikega oziroma največjega ameriškega naturalista in naravovarstvenika Johna Muira. On je rekel, pot v gozd je pot domov. In to za Slovenijo zelo velja. Kajti, mi Slovenci smo srečen, gozdni in lesni narod. Najlepši ukras Slovenije je gozd. In seveda Slovenija je pravo zeleno srce Evrope. No, predvčerišnjem smo dobili novo Evropsko komisijo. Von der Leyenova je v svojem nastopnem inauguracijskem govoru rekla, moja Evropa bo digitalna in zelena. Krasno. Moja pripomba je, upam, da bo zelena zaradi klorofila in ne zaradi jeze in vovšije. No, njen sekretar, ki ga tudi dobro poznam, Franz Timmermans, on je sekretar za podnebne spremembe in šef projekt zelenih projektov, je pa tole rekel. Nimam nič proti avtomobilom, če nimajo izpustov. Torej, takole, se non è vero, poznate tisti italijanski lebi pregovor, ben trovato. No, to je pa tudi istočnica za del mojega prispevka. V Sloveniji smo dosegli posebno stanje, da imamo toliko osebnih avtomobilov, kolikor imamo hektarjev gozda. Tole je tudi mene presenetilo malo, no pa bi naredil en takle preizkus na pamet, en takle povprečni slovenski voznik z relativno starim voznikom spusti na kilometer približno 200 gramov CO2. Torej pomeni 1 kilo na 5 kilometrov. In če prevozi 20 tisoč kilometrov, je tole 4 tone CO2. Da bi pa to koreliral z potencialom, prirastnim potencialom gozda. Zavod za gozdove nas oskrbuje z izredno dobrimi podatki. Vemo, da je povprečni lesni pozdar povprečnega gozda 7,4 kubične metra na leto. Ali če to prevedemo v ekvivalente CO2, je to 6,7, te številke znam na pamet, kilograme CO2. To bi pomenilo po domače, če vse tele številke, se v tistem prispevku sem jih napisal, da pravzaprav vsak avto obremeni en hektar gozda z 60 do 70%, odvisno od botanične sestave gozda, CO2, ubogi gozdovi. To se, mi smo tukaj srečni, da imamo tak absorpcijski in sekvestracijski, ampak jaz se zmeri hecam, nimamo šengenske meje gor, zato ta naš pozitivni učinek na evropsko klimo, torej ni viden, ker je dotok fosilnega CO2 v drugo tako velik. Je pa zanimivo, da vlado ne zanima število avtomobilov. Mogoče včasih obregne ob starost, ki imajo pač večjo emisijo, vendar ne intervenira ničesar. Tako da je presenetljivo, kako bomo nadaljali. In Slovenija kot tranzitna dežela, torej kolone tovornakov in poleti kolone tujcev, to se pravi turistov, ki tudi po več ur s polnim, torej s prižganim motorjem čakajo pred šengensko mejo. Torej, stvar je nemogoča. No, bi pa povedal, pravzaprav danes smo se pogovarjali o srkanju absorpciji CO2, ena kapitalna bukov, to je pa za gozdarje zdaj, kapitalna bukov, sestojna bukov v gozdu, v najboljših letih z višino rečemo 35 metrov, 60 centimetrskim prsnim premerom, kakšen je njen učinek. Dnevno absorbira okoli 24 kg CO2, odda kot odpadni produkt pri asimilaciji okoli 11 tisoč litrov kisika, to je dovolj za 26 ljudi, in spravi v ozračje strahotno količino, ampak to mora biti en topo dan, okoli 5
500-600 litrov vode. Ne. Mogoče se sprašujete, hudiče vklepajo, čemu toliko vode. Ne. Torej, ta voda je zahlajenje listne površine in občutljivega fotosinteznega aparata. Ta voda služi tudi kot transportni medij. Ne. Za samo fotosintezo, ne, biologi to veste, pa čisto malo. In če gremo spet, če tole obrnem v avtomobile, 24 kg CO2, to je toliko ga odda avto na 120 kilometrih. To se pravi, zdaj sami se odločijo se še z avtom vozili, ali se ne boste. Ne? Torej, tak je učinek. Torej, teh podatkov je veliko, nekaj v tistem mojem prispevku. No, moja tretja intervencija se pa tiče tele slike. Ne? Jaz jo rad pokažem. Ne vem, če ste prebrali, to je v gotici in v latinizirani nemščini, kot se je uporabljala v baročnem času. Tole je šlo v Dresdno. In sicer to je naslovnica praktično Biblije preživetja človeštva v 21. stoletju. To je knjiga avtorja Hansa von Karlovica, torej ekonomika gozda. Potem pa še tisto le piše, zato si treba čas vzeti, pa lupo morš imeti, ne? Torej tam je celotna vsebina. Ne? Torej Hans Karl von Karlovic, ta vele mož, ki ga je ves svet proslavljal razen Slovenije pred 3 leti, no, jaz sem takrat malo se razpisal pri tej stvari, je nekaj posebnega. On je izumitelj besede vzdržnost. Po nemško originalu Nachhaltigkeit, torej problematično v slovenščino prevedeno v trajnost, kajti to ni. Ne. In tukaj noter piše nekaj zelo preprostega. To se je zgodilo v času baročnega uničenja gozdov v Evropi in najhujše je bilo na Saškem. Tam so imeli zelo zapravljivega, razkošno živečega Avgusta Močnega, ki je severno ponašal Ludvika 14. In kaj se je zgodilo? Gospodarska moč Saške je temeljila na srebru. Srebro so kopali v južno od Dresdna, vse se je od Dresdna, to je Erzgebirge, to je Češko rudogorje, če pogledamo iz češke strani. In za kopanje srebra je rabo ogromne količine lesa kot rudniško podporje za drče in potem še več za topljenje, ne, torej za metalurgijo. In potem samo po Daniku nekoč javelj, ne, veličanstvo, gozda ni več. Gost je bil uničen zaradi te pretirane rabe in seveda on je sklical najbolj pametne ljudi, med njimi je bil Hans Karl von Karlovic, ki je bil vrhovni rudniški intendant in to je bil rojstvo vzdržnosti, to je bilo rojstvo zlatega fiskalnega pravila in to je bilo tudi rojstvo gozdarske znanosti. Torej na teh osnovah vzdržen še danes temelji, ne, torej delovanje modernega gozdarstva. To se je zgodilo, torej vidite, v Dresdnu pred dobrimi 300 leti, je pa zelo zanimivo. Mesto Dresden ima ime po staroslovanskem imenu Dresda, kar pomeni gost. Nomen est omen, bi rekli Latinci, ne, v najlepšem pomenu besede. In ta vzdržnost oziroma trajnost, ne, torej ta je pravzaprav temelj ohranjevanja gozda in listne površine, torej absorpcije in sekestracije. Zdaj, čisto pred kratkem so iz Oxforda sporočili ekipa, da je edini mehanizem, s katerim človek razpolaga, da izloča CO2 iz zraka, je gozd. Ne. Namreč moram pa takoj povedati, da ta tematika v gozdu je zdaj že zelo raznešena in tudi do čudnih stvari prihaja. Ne vem, če ste prav v zadnjem času, je ena profesorca iz Yale-a ugotovila pravzaprav, da absorpcija CO2-ja nima tistega hladilnega pomena, ne, ki ga zdaj razglašamo vsi na vseh konferencah in tako naprej.
pač pa je treba upoštevati tudi dejstvo, da drevje med rastjo oddaja terpene. To je čisto res, ne? Samo in ta se veže tudi z dušikovimi oksidi toplogrednimi in tudi zadržuje življenjski, torej čas obstoja metana, ki je tudi toplogredni plin in tako naprej. Ne? In seveda v New York Timesu je šel članek z naslovom, za katerega so kasneje ugotovili, da so ga skovali novinarji, torej to save the planet, don't plant trees, je bil naslov. Ne? In potem so se 30 eminentnih znanstvenikov si morali oglasiti, da so povedali, da ostro nasprotujejo taki tezi. To je pa zabav, no, ne bom komentiral preveč. Ampak glede porabe bi pa nekaj povedal. V delu, temle, v zadnjem delu, kjer so slovenski znanstveniki govorili o podnebnih spremembah, sem končno zasledil tudi veliki stavek, da bo treba omejiti letalske vožnje. To sem že pred leti kritiziral, namreč, ne, po podatkih Lufthansa, na poti od, to je najbolj frekventirana proga na svetu letalska, Frankfurt, New York in nazaj, vsak potnik emitira 4000 kg CO2-ja. To je toliko, kukor s tistim avtom, ki sem ga omenil v vsem letu. Torej, če bi se tukaj omejili, ne bi bilo slabo, ne? Ampak to je zelo težko, navadili smo se na ugodje in pravzaprav obstoj naših gozdov, zlati tropskih, a ne, obladuje seveda pohlep najbolj bogatih, lagodnost srednje bogatih in pa revščina indigenov, recimo v tropih. Ne. Torej, tole sem hotel povedati, da je pravzaprav gozdarstvo in ideja vzdržnosti usklila iz popolne devastacije saških gozdov in nemških gozdov in tudi slovenska gozdna, to se je bila iz ježefinskih kart, ne, to so okoli 35%, ne, danes je že skoraj 60%. Torej, kaj ne rečem, varujte gozdove. Ne. Torej, in ljubite zeleno barvo, ne, ki je hkrati tudi barva upanja, resnično. To sem vam hotel povedati. Ne. Torej, je pa zanimivo Dresden, odkot njegovo ime in tukaj si rodila. In vzdržnost, ne, torej sustainability na Haltigkeit je deviza preživetja v 21. stoletju. In mi gozdari, zdaj ponosno povem, imamo copyright na ta izraz. Ne, zrasel je pa iz nesreče. Je pa takole danes na svetu. Gozdovi v zmernem pasu so na račun gozdarske znanosti, ki je dosegla zavidljive uspehe, se celo širijo, so v dobrem stanju. Torej, če pa pogledamo v predragocene tropske gozdove, to je pa živ obup katastrofa. Mogoče se zdaj malo spremljali dejanje v Braziliji. Ne, Braziliji. Se potem bom kakšno sliko pokazal še, tako da se nam preveč motil. In po zaslugi njihovega slavnega predsednika Bolsonara, a ne, čeprav so mu dokazali 82 tisoč požarov in požarčkov, a ne, je rekel, da mu to potikajo, da je to pač novinari nek in tako naprej, ampak zakaj se gre? Tropski gozd njim nič ne pomeni, njim pomeni samo prostor, kjer bi lahko gojili sojo, in to Bolsonaro hoče več soje pridelati, kot kar Amerikanci, in seveda potem pride živina. Ne? To se pravi, živinoreja rabi ogromno prostora in ogromno energije. Torej, moj nasvet je, odrecite se hamburgerjem. Je pa zelo zanimivo, vam bom sliko pokazal, tukaj smo tudi Slovenci se izkazali, torej, medvladne, svetovne medvladne organizacije so lansirale geslo Meatless Monday, torej brezmesni ponedeljek. Torej, en dan v tednu ne smete, no, prosim, ne, čute to, ne smete jesti mesa, ker to je tudi zdravo, no, vse zadnje, ne? Kajti na ta način so tudi preračunali. Na ta račun se bo zmanjšala emisija CO2-ja zaradi požarov teh tropskih gozdov, tam je ogromno ogljika, za 18% in za 30% se bo zmanjšala deforestacijo. Direktor Gozdarskega inštituta me zelo končno pogledal. Torej, številka je presenetljiva, vendar jaz mislim, da je kar resnična.
Torej, vam bom še nekaj zabavno žalostnega povedal. Torej, lansko leto je Marylandska univerza hotela ljudem popularno povedati, kako hitro izgineva tropski gozd. In so izumili novo enoto za hitrost izginjanja tropskih gozdov. In to je en fuzbal igrišče na minuto. In ugotovili so, da zgubimo vsako minuto za 40 nogometnih površine tropskih gozdov. To si težko predstavljate. Ne? Od tlej jaz ne maram več fuzbala. Ne? In stvar je grozna. Zdaj, zakaj? To je zdaj smetaj. Soja, živinoreja. Ne? Smo se že odrekli hamburgerjem, ne, jaz jih nisem koli jedel, jih ima pa predsednik Trump zelo rad zanj bo služil. Ne, torej, kako reševati tropske gozdove? Ne, to je zdaj velik problem, kajti to je naša huda skrb. Torej, pred Kolumbom je bilo teh gozdov približno 16% zemljske površine, zdaj je samo še 6% po enih podatkih in te gozdovi, zdaj to niso več tisti lepi gozdovi, a ne, to je degradirano, devastirano, fragmentirano, same tujke so tukaj, ne, skratka groza. Ne, torej, jaz močno upam, da naš Zavod za gozdove za Slovenije ne bo nikoli uporabljal te enote. Ne? Torej, ker moram reči, da slovenska znanost, ne? Torej, biotehnične fakultete, oddelek za gozdarstvo in gozdarstvo odlično skrbijo za stanje gozdov, tudi v teh turbulentnih, negotovih časih. Ja, ne? Torej, zdaj pa, ker moram malo pohititi, da bom še dve zanimivi, presenetljivo zanimivi stvari povedal. Prej smo slišali, mi vemo, kako se temperature dvigujejo, ne? Te podatki so zelo natančni, klimatologi so prislovično natančni, pikolovski, ne? Tu jim verjamemo. Ne? No, je pa zelo zanimivo, da pred industrijsko revolucijo, ko se je začela tale vsebnost CO2 dvigovati in tudi temperatura zno, ne? Pariški smo razumi že tako pozabljen, ker ne bomo dosegli teh vrednosti niti približno. A ne? No, gremo pa malo nazaj v malo ledeno dobo. Ne? To ste pa že slišali. In ta ledena doba, mala ledena doba, je imela še 4 dodatne hladna obdobja. A ne? Mogoče jih poznate, pa jih ne bom tukaj našteval, tam noter so napisani. No, in vrli dendrokronologi so ugotovili, da v času Maunderjevega minimum, to je eno tistih 4 še bolj hladnih, je nastajal les in cikaj so na gorsko smrekovino, da so nastajale branike posebno oske, take, kot jih je Stradivari uporabljal za pokrove svojih violin. To se pravi, zdaj lahko naredite grozen zaključek, če ne bi bilo te ledene dobe, če ne bi bilo tega še dodatno, bi rekel, hladne dobe v Mandarije minijo, ne, pa grindvajske fluktuacije, tako da ne ob tih končnih imel, potem ne bi bilo teh violin. Ne. In mene kot ljubitelja glasbe me je to zelo prizadeto. Ne, to se pa, če ne bi bilo Stradivarijev, torej, če ne bi bilo Amatikev, pa ne, Stradivarijev, to so te kremonske violine in dejansko pokrovi so, vidite, da je to nekaj posebnega. Ne. To so med 1 in 2 mm so široke branike, potem ne bi bilo tega čudovitega razvoja, ki so ga dejansko spodbudile kremonske violine. Ne? Niccolò Paganini, pa Pablo de Sarasate in taki velemojstri ne bi imeli kaj za podbrado stisniti, kot je s temu rekel. Ne? No, potem, zdaj pa bi jaz prosil naslednjo sliko. A lahko kar tle lepa tisem? No tole, prej smo bili v tropih, namreč, ko te slike kažem, to je spomin na moje, nam rekel, otroštvo, ampak na začetek karijere, ko sem v to izjemno priložnost, da sem obiskal vse te gozdove in delo, glavno smo z Amerikanci imeli razne projekte, neznane vrste in tako naprej. Takole je bilo pred 40 leti. Vendar, če bi šel zdaj tole pogledati, verjetno tega ne bilo več. Tam je zgoraj levo, pogledajte, širni gozdovi na tromeji med Centralno Afriško republiko, Kamerunom in Kongom.
Vidite, torej dejansko do kamer je oko segalo in tukaj so srečno živeli, ne vem, če še živijo, pigmejci. In ko smo imeli te projekte, moram reči, so se izkazali za fantastične ljudi. Predvsem sem si jih zapomnil potem, da so vsako drevesno vrsto, ki smo morali, natančno botanično determinirali po skori. Sploh ni gor pogledal. In naši slavni botaniki, ki smo jih kot uradne botanike na te ekspedicije peljali, to je bil Vraber, pa Martinčič, ne, zdaj poznaš, so po listanju edine možne literature med komarji in švicanjem po treh urah ugotovili, da se naš Epfamba, to je bil poglavar pigmejcev, ni nikoli smutil. Ne. Torej, bilo je neverjetno. Ne. No, tukaj desno, ne, to je pa Amazonija. To je ta Hileja, kot se znanstveno reče. To je na tromeji med Brazilijo, takrat je Britansko Gvajano in Venezuela. To je gost v najlepši vi. Ampak simbolično, je simbolična slika, je že noter cesta, ki vodi do rudnika z najdražjim boksitom na svetu. No, tole sami gledajte povedi, to ni sneg, ne, se rumeni, ampak to je kremen, najčistejši kremenčev pesek. Ne. Tako da, no, tisto le levo, to mi pa še posebej pri srcu, ker sem o to priliko bolj natančno raziskovati, to je pa majovski gost. Tukaj, vidite, to je pa razgiban pragost v tem delu, to je zdaj pod enem biosfero, ne, Monte Azules, zato, to ne ve, idilič, tukaj je cvetela majovska kultura in to moram takoj povedati. Maji so tukaj živeli tisočletja, ne da bi gost uničil, niso poznali ne kovin, ne vlačnik, ne tovornih živali. In so preživeli s posebnim načinom gospodarjenja z gozdom, z gozdnimi vrtovi, pak čekol je to po majovsko. In to je edina možna varianta, po mojem najglobim prepričanju, kako ohraniti zadnje tropske gozdove po svetu. Ne? Torej, vidite, tole si dobro oglejte, ker tega ne boste najbrž več videli. Ne? Torej, meni je zelo, zelo hudo, da je tako, ampak no, ne jemlje pa vrag dobesedno, pardon, samo tropski gozdov. Dele sem bil pred enim mesecem v Kataloniji, pod tisto znamenito goro, na kateri ste morda nekateri že bili, ne, Montserrat, je šel strahotni kompleks gozda, lepo goru. Potem je pa lokalni umetnik takole označil to tragično, ta tragičen dogodek. Na približno 100 drevesih, kako sem lahko gotovo, ko sem tam šaril okolj, jih je spremenil v križe. Ne, to je po moje najlepši, najbolj žalostni dokaz pogrebanih najlepših sredozemskih gozdov. No, tole me je pa presenetilo zadnjič. Se pelem z avtom v Rožno dolino, pogledam, ampak sem pelil naprej. Potem mi je pa šlo na misel, da nekaj ni v redu s tistim znakom štop, ker je bilo spodaj tole napisano in sem šel naslednji dan zjutraj samo zato, da sem tole posnel in da vam lahko pokažem. Da? Torej bil je šalivec, ampak zelo okoljsko ozaveščen, ki je na prav in duhovit način dopolnil znak štop. Ne? To je pa v skladu s tistim rekom izrekom, ne, Metlis Mandi. Ne, vse pa nas je to v glavnem petek, ampak ne jejte več mesa, nobenih hamburgerjev slej naprej in še bolj zdravi in bolj lepi boste. Ne. Tukaj piše tole. Ne, če te hotel videti, to je tale cesta, ki pride od Gozdarskega inštituta dol, od večne poti, no ja, vse veste tukaj. Meni je bilo to zelo všeč. Ne. Zelo všeč, no, zdaj grem pa nazaj na glasbeni del mojega referata. Torej, Grissino Majer in njegovi sodelavci so dendrokronološko dokazali še dodatni hlad Maunderjevega obdobja v mali ledeni dobi. Ampak to še ni vse v stilu televizijskih reklam. No, tole, da pokažem, pa ste spoznali tega moža. To je veliki Nikolo Paganini, ne? Torej virtuoz, vražji goslač in tako naprej. To je Engrova slika, znamenita tudi, kajti o njem imamo ogromno portretov, so namenoma bolj kot hudiča prikazovali,
On je bil pa edini, in so se moji Paganini z ogromno vsoto denarja zahvalil, ki ga je narisal takšnega, kot je, ne, ga je zelo lepo narisal. No, pod pajsko drži pa najdražji kos lesa na svetu. Pokrov je seveda iz Kremone, izdelal ga ni Stradivari, ampak Guarneri del Gesù, kajti Stradivari sta bila učenca od Nikoloja Amatija, tako da vam povem. Ne? Če ste malo sekan na musko, to velik pomen. Torej, vidite, in kle je ta čudoviti inštrument prikazan. No, tole pa vsi dobro veste. Če bo šlo takole naprej, bo moral Tartini kmalo galoše dobiti. Ne? No, tamle zadaj, ne? To bila zdaj najlepših spomenikov glasbenika na svetu in je res čudovit. Ne? On se je ravno priklonil, vidite, in takole, kot da skriva svojo violino, ki jo lahko vidite. No, in vam takoj povem, s profesor Demšarjem, ne, smo bili malo več skupaj, me zmeri se nima, kakšno violino imel Tartin. Torej, ni imel ne Stradivarijevke, ni imel ne Guarnerijevke, ni imel niti violine od Nikoloja Amatija, ampak violino iz njegove Amatijeve delavnice. Tako. Pa noben mu povedati. Ne. Torej, to je, ne, poznate njegov vražje. To je neprekosljiv pogled, kultura, ampak sami vidite, da imajo, da je tole tudi v zvezi z gozdovi. Ne. Torej, z prirastno depresijo v mali ledeni dobi in zlasti v njenih. No, zdaj pa še tisto, kar je, to je veseli del tega. Žalostni del je pa naslednji. To je pa novejše, v enem letu, z londonske univerze. Tole ni bilo dovolj, tole znižanje temperature, kot ga je Grissino določil v Maundarin minimum. So študirali naprej in so prišli do, ne vem, kaj bi rekel temu zaključku. Namreč po Kolumbu, ko je prišel, ne, Kristoforo Kolumbo je prišel, takrat se je začel največji genocid v zgodovini človeštva. Ne? Torej, zdaj gruntajo, a jih je bilo samo 100 milijonov, a jih je bilo 120 milijonov umrlih, ne? Torej prebivalcev, glavno Srednje Amerike. Namreč nekaj jih je umrlo v neposrednih vojaških spopadih z Španci, ne? Večina jih je pa umrla zaradi bolezni, ki so jih Španci seboj prinesli. Dozdi sledi pa tisto malo gozdarsko, glasbeno, žalostno. In to, torej to opustelo pokrajino, ne, je prerasel gost. Povečala se je absorpcijska površina in še dodatno se je znižala temperatura. In prav v tem času, pravi ti Angleži, so nastale te najdražje violine. Torej, to je glasbeno-genocidna teorija, ki pa govori o usodi gozda v mali ledeni dobi. Ne? Tako da, ko to bereš, ne moreš verjeti, ne? Ne moreš verjeti, da je to res. Še posebej, če si vsekal na glasbo, kar sem jaz zelo vsekal, ne? Me prizadelo, pa začneš korelirati, če ne bilo genocida. Ne? A potem ne bi bilo teh violin, ne? Kajti dejstvo pa je, da so te violine povzročile rapiden vzpon glasbe v svetu. Če ne bi Liszt, Franz Liszt, ne, vidite, da se je malo glasbeno, spoznal Paganinija na koncertu in potem se mu ni upal približati, no, pa moj pa rekel, aj ti mali, kaj? Je rekel, to, kar vi znate na violini, bi jaz rad na klavirju počel. In to je pospešilo razvoj klavirja, ne? Je tako, tudi to je bilo. In tako je šel ta razvoj naprej. In tudi orkester, če vzamete že baročni ali pa romantični, pa zdajšnji modern orkester, srce takega orkestra so godala, ne? So godala. No, vidite, to sem vam hotel povedati, ne? Da mi ne bo kdo zaspal, pa da ne bo te rekel, da vam nisem povedal, ne? Tako to je. Tam na koncu mojega članka imate eno zelo resnično in neverjetno duhovito izjavo Woodyja Allena. Ti so si mogoče, čudite, če je si preberte. Woody Allen, to je bil, vse ga vsi poznate, ne? To je bil izjemno, je, se še živi.
To je tisti, da vam samo takole malo, da vas v dobro volo spravim, ko so ga novinari vprašali, če se boji smrti. Je rekel, prav nič se jo ne bojim, sam takrat ne bi bil red zraven. To je Woody Allen, ampak ta izjava, ki imate not napisano, ne, upam, da se jo dobro prevedel, pa se bo pove veliko o nemoči, ko naj bi se lotevali klimatskih sprememb. Tukaj so vlade čisto odpovedale. Se neč naredi. Poglejte, zadnje stvari so, ne smemo uporabljati palčk za čiščenje ušes, potem naj ne bi uporabljali plastičnega pribora za piknike, je tako? O flašah, jaz mi rečem, nič, ne? In še zmeri oglašujejo tisto reklamo z uno lepotico, moja druga pipa. Ko pije vodo iz plastenke. Nič, ne? Torej ljudje jemljajo te novice, ki bi morali biti sestavni del znanja vsakega okoljsko zaveščenja intelektualca in inteligenta, to so samo zanimive novice. In če odprete delo, a ne? V teh stvari skoraj nič ne piše. Veliko pa v fuzbalu, pa v dvojčkih, pa trojnih četvorčkih in take stvari, o okoljskih temah, ki bi jih morali inkorporirati v vse študijske programe, pa nič. To je na žalost, je tako. Jaz mislim, da nisem zdaj nič pomembnega povedal, kot to bi se še spomnil. Ampak, ja, torej v Lufthansa sem vam povedal. No, kar se tiče tiste naslov, dobro, ne bom več nadaljal, jaz se vam prav lepo zahvaljujem, ne, da ste me poslušali. Pa, kakšno vprašanje? Komentar mogoče? Skratka, doktor Torelli je že nakazal ene stvari, ki jih bomo zdaj slišali tudi v zadnjem predavanju, in sicer zadnji predstavitvi. Prosim. Dušan Plut, član Sveta za varovanje okolja, SZU-ja. Žal bom moral čez 10 minut zapustiti ta izredno zanimivo srečanje, ker se vsi skupaj učimo. Se oproščam za to, ker sem že prej imel dogovorjeno. Bi pa želel malo pokomentirati te zadnje besede profesor Torellija, s katerim skupaj lepo sodelujeva v prej omenjenem svetu. Pred kratkim je bil posvet o podnebnih spremembah v našem državnem zboru. In mogoče samo en podatek, ker je profesor Torelli govoril o prometu, da je v nacionalnem energetsko-podnebnem načrtu do leta 2030 predvideno, da se bo število avtomobilov v Sloveniji povečalo. Že zdaj smo za 540 osebnimi vozili na 1000 prebivalcev med tistimi državami v Evropi, ki imajo največ avtomobilov, ali drugače povedano, enostavno, predvideno je, da se bodo tudi emisije toplogrednih plinov iz prometa povečale. In če damo še en korak naprej, če dovolite, električni avtomobili prihajajo, jaz mislim, da to samo po sebi ni slaba rešitev, seveda bi morali iti na druge oblike mobilnosti, ampak kakorkoli Slovenija, kot geograf to moram reči, zaradi razpršenega vzorca bo še vedno vsaj delno slonela na individualnem prometu, ampak problem je nekje drugje. Da se seveda hkrati predvideva, da bo termoelektrarna Šoštanj obratovala do leta 2054 in se bomo vozili to, kar je profesor Torelli rekel, se bomo vozili z električnimi avtomobili, ki bodo pridobile elektriko iz termoelektrarne Šoštanj. Skratka, ko razmišljamo o, po mojem mnenju, izredno pomembni sporočilni noti vas slovenskih gozdarjev, od profesor Mlinška naprej sem se marsikaj naučil in tudi spoštujem vaše delo, potem bi se moralo nemudoma uveljaviti načelo samozadostnosti ali vzdržnosti
enostavno na omejenem planetu z omejenimi naravnimi viri za gospodarsko rastjo in vsem tem modelom našega življenja enostavno ne bomo mogli preživeti. In kaj se zdaj dogaja? Zaključujem. Dogaja se to, poglejte, da se nosilna sposobnost oziroma ekosistemske storitve slovenskega gozda kot temelja, bom rekel, naše nacionalnega preživetja, da se te sposobnosti zmanjšujejo, hkrati pa povečujemo pritiske na okolje. In res človek je zaskrbljen nad tem, kaj se dogaja, ker enostavno ne znamo spoštovati sporočilne note, recimo v tem primeru slovenskega gozdarstva, da ta model neskončne rasti na omejenem planetu in na omejenem ekosistemu Slovenije enostavno ne more preživeti. In da pozitivno zaključujem, da sem zelo zadovoljen, da se je pojavila radikalno okoljsko razmišljanje v gibanju za podnebno pravičnost mladih in računam, da bo vsaj ta generacija enostavno prekinila za tem na eksistenčno zgrešenem razvojnem modelu in se začela zavedati, bom rekel, nujnosti ohranjanja eksistenčnih pogojev. Se oproščam za ta, ne vem, kako bi temu rekel, bolj poziv ali kakorkoli, ampak jaz mislim, da sem hotel predvsem izraziti eno veliko zadovoljstvo, da slovenski gozdarji so z kakšnimi manjšimi odkloni, to so naravno noto stalno poudarjali in se bi lahko od tega marsikaj naučili. Vem, da v Sloveniji ni navada, da se kaj pozitivnega pove v drugem, tako da se tudi z tega vidika oprošča. Hvala lepa.